开始追了。Kaj pa mi pomaga, če te ne bo več, kakor praviš? Kako se lahko kljub temu sem razreši, kaj je bilo? Mogoče bodo celo misli, da sem te jaz najbolj vtekl. Za vse to se mora zapati tebi. Tebi, ti si tebe čas najnega zakona noče po rokah. Ti je zdaj jasno, kaj si mi storila? Jasno. Od nocoj naprej ne gre več s tem. Zdaj se mora reševati samo še razbrine, ostane. Kaj je to? Tako pozno? Kaj če je prišel? Skrij se! Panika. Ja, to je njegovo pismo, ne bom ti ga dal. Sam ne gre. Kaj te berega? Mogoče se oba izgledala. Nora, jaz sem rešen. Kaj jaz? Ti seveda ravno tako. A, povej, pošilja ti za dolžnico. Piše, da mu je žal, da se kasa, da te živijo srečen preobrat v življenju. Pa sam je varno, kaj piše v sredici. Samo da se to reši. Ma povej, zdaj ni nič res. Ja, ker sem nič, ti moram biti zadnji strahov. Vse te dni smo to vklad zr boj. Grozno. Ne, kako je zdaj? Ja, če ni. Kaj pa tako se ti bo zdaj? Ne moraš še za njih, da sem ti to vzpil. Da se ti gledaj, da je. Ne vem, ti si vse te ne vzpil. To je res. Mi da si ne razli. Pa mi moram ne ne biti razli. Zdaj, da mi si ta prav. No, čujte, ko ste bili spati, ura še ni tako pozna. Sedi sem na to, vlade, mar si kaj se mora vaše pogovoriti. Moram, kaj te bo spodnjeno, da? Sedi, ko bom se tako, da si ne mora, ko se mora vaše pogovoriti, pa bo. Sedi, ko si ne mora, ko si ne mora, ko si ne mora, tudi jaz ne mi se ne mora, vse se mu točno ne mora. Tole bom obračun tvoje. V dolgih osmih letih, že vse od najnega prvega srečanja, se še nikoli nisem pogovorila o nobeni resni stvari. Ti moram hvaliti v skrbeti, ker te mi tako nikoli ne bi želi nič pomagati. Ne govorim o skrbeti, pravim, že še nikoli nisem se jih pogovarjala. Si da nisem tega prijela. Tako sem našla. Nikoli ne bi se razumel. In tako se mi je zgodilo veliko krivice. Najprej pri očetu, potem pri tebi. Kaj? Pri najprej? Pri najprej, če prasite Mila Rajče, kako dokoli drug ne spi? Ne, tudi mi nikoli niste Mila rada. Delo se nama je srbo, da bi bilo lepo, če bi bila zaljubljena vame.